Besedo, gospod Žnidaršič. Jaz danes tukaj predstavljam gibanje in stranko TRS. Namreč stranka TRS, bi lahko rekla, je politično krilo širokega gibanja za trajnostni razvoj Slovenije. Mi smo prvič vstopili aktivno v volilno kampanjo, dobesedno, seveda je tudi kot stranka, ustanovljeni 1. oktobra 2011, torej pred volitvami. In moram povedati, da so bile naše izkušnje, oziroma da je naša izkušnja z volitvami izjemno zanimiva, bolj kot ne depresivna. Ker tudi res v veliki meri prav zaradi izkušnje z možnostjo prezentiranja svojega programa v širšo javnost, to se pravi izkušnje z medijem. Mi bi nekako rekli tako, da smo danes predvsem zaradi tega tukaj, ker razumemo stranko TRS, kot stranko, ki sodeluje in na polju političnega in širšega prostora v Sloveniji povezuje različne skupine, različne interese in v tem trenutku se seveda pridružujemo generalnemu mnenju, da je v medijski prostor ob teh volitvah, verjetno pa tudi od prejšnjih, ne, s tem, da mi nimamo te izkušnje, izrazito selekcionirani. To je problem. Za stranko TRS bi lahko rekli, da smo zaznali tri valove medijske pozornosti. Prvi val je bil že pred samo ustanovitvijo stranke in gibanja, torej pred 1. oktobrom, ko je bila napoved ustanovitve stranke sprejeta z velikim odobravanjem. Če se spomnite, takrat so bile prve sondaže, ki so nam namenjale celo 10 in več odstotkov volilne podpore. Potem imamo pa radikalno cezuro, ki je nastopila z trenutkom aktivacije gospoda Jankovića in gospoda Viranta. Torej, po tem dogodku v medijskem prostoru v Sloveniji ni bilo nič več tako, kot je bilo prej. Tretji val pojavnosti stranke in gibanja TRS pa zaznavamo po volitvah in imamo občutek, da gre za neke vrste odpustke ali pa poravnave nekih dolgov, mogoče na strani medijev, ne, morda jih zaznavajo in na ta način tudi svoje ravnanje priznavajo, da smo bili seveda v tej volilni kampanji potisnjeni ob rob. Torej, mi trdimo, da so volitve edini trenutek, ko lahko državljanke in državljani aktivno posežejo v politični prostor in dejansko vplivajo na politiko, predvsem pa na bodočo politiko v državi. In zato je nujno, če zdaj uporabim Virantove besede, ne, ta prostor absolutno, to res absolutno liberalizira, odpreti za celotno ponudbo, kjer lahko vsi pretendenti na volilne glasove nastopajo v izhodišču z enakimi možnostmi. Če ste zaznali 7 strank v političnem prostoru in ne veste, da jih je nastopalo 20, potem se seveda moramo strinjati o tem, da 20 strank ali gibanj ali list ali karkoli so že bile, na teh volitvah niso imeli enake možnosti. Glede volilne zakonodaje mi trdimo, da je seveda kot vsaka druga zakonodaja plod razmerja moči v družbi v nekem trenutku. Zakon pišejo tisti seveda, ki imajo možnost zakon oblikovati in kot tak je diskriminatoren. Bolj kot samo ravnanje RTV Slovenije, ki se seveda skriva precej neuspešno za nek zakon o RTV-ju in svoj pravilnik, ki je bil tokrat, moram reči, precej prilagajan, ne vsakokratnim potrebam, bolj nas skrbi ravnanje komercialnih televizijskih hiš, medijskih hiš nasploh, ki so se prav tako poenotile v tej, mi niti ne bi rekli, volilni kampanji, ki so jo vodili mediji, ampak bolj v reality šovu, ki se je odvijal v domovih slovenskih volivk in volivcev. Torej, naša izkušnja je precej depresivna in vsekakor si bomo prizadevali za to, da slovenska volivka in volivec imata in dobita možnost predvsem spoznati to, kar se skriva za obrazi ljudi, ki jih mediji favorizirajo. Torej, to, kar je bilo v teh volitvah, mislim, da v nobenih tako slabo pokrito, to so programi, to so vsebine. In ti se mi zdijo ključni.